Danes boste več ali manj sam z mano, ker gre ona v službo, ampak sem vam jo hotla pripeljati, pokazati. Adijo, Katja. Se gledamo samo v službi. A se spomnite unega videa, ko smo kuhali cel obrok za 5 evrov? Ker sem ugotovila, da vam je taka vsebina všeč, mi je Lidl dal danes nov izziv. Namreč napisali so, ej Katka, a misliš, da bi lahko skuhala za celo družino zajtrk, kosilo in večerjo za 20 evrov? Na prijatelji danes kuhamo z 20 evri in jaz grem zdaj v Lidl po sestavine, pa se takoj vidimo nazaj. Skočila sem v Lidl in nabrala vse potrebne sestavine in zraven računala kako in kaj. Ne vas opomnim, če imate Lidlovo aplikacijo, se splača, ker prijete do določenih popustov, kaj drugač nimate in prišla sem na točno cifro leto. Pa začnimo z zajtrčkom. Na zajtrku sem zapravila skor polovico budžeta, ker sem hotla lososa pa avokado. Ampak nič ne de. Gremo pet zajtrk. A si videl kao to tranzicijo? Na maslu popečemo toast, nič posebenega, dodamo lososa in sveže narezan avokado. Naj povem, da imajo v Lidlu najboljše avokado, telej to, kako je ready to eat. Lepo zložimo in posolimo. Že smo na pripravi jajčk, pripravite se jih tako, kot vam paše, laso vmešana, lahko so na oko, kakorkoli jaz sem naredila umešana in dodala še maslo, ker so pol bolj mehka. Lej, to že veš, da je dobro, a ni? Prišel je čas za kosilo in naslednja stvar, ki bomo delali, so žepki polneni s tuninim namazom, a veš v niz osnovne šole, ki je bil najjači. Sam s tem, da žepki, ki jih bomo naredili, bojo narejeni z grškim jogurtom, ki je ful na easy, ful hiter, zdrav, pa še dober, gremo pogled. Ja, tole je pa simpel kot pasulj. Tuna, koruza, kisla smetana in pa sol, lahko dodaš še česen. In že smo na testu. Testo je sestavljeno iz grškega jogurta, moke, soli in pecilnega praška, vse doziraš po feelingu. Ko dobiš eno maso, tako kot more biti, jo lepo zmešaš, dobro pregneteš in potem narediš takele blazinice, v katere vmešaš svojo maso, zlepiš skupaj in pripravljeno je, da pečeš. Vržeš gor 1, 2, 3, 4, pokriješ in počakaš, da nastane tale božanskost. Lej to. Daj, kako že pa zgleda, sploh ni važno, ne važno je, kaj se zgodi, ko ga prerežemo. Evo, dobite eno tako puhasto, Roša. Zdravo verzijo tuninga žepka. Lej to. Lej to. Zdaj, zdaj tole pojes, pa se vidimo na večeri. Pa smo na večeri. Danes za večerjo vam pa pokazala recept moje babice, ki ga jaz obožujem in hvaležni mi boste, če boste pogledali tale video, ker ne poznam otroka, ki tega ne mara. To je tak un easy way out recept, da pripravaš nekaj, ki vsi troci obožujejo, ful je simple za narediti. In temu se reče riževa torta in zdaj, ste to slišali, ste vsi tako, ampak je riž, mocarela, šunka, Sam glej. Za začetek pripraviš riž, tako kot ga bi delal za rižoto, čist plain, prižgeš pečico na 180, narežeš mocarelo in narediš prvo plast s polovico riža. Daš gor šunko, cap, cap, cak, še mocarelo, cap, cap, cap in preliješ s preostankom riža. Potem žvrklaš en jajček in še s tem jajčkom premažeš zadevo. Vržeš not v pečico in čakaš, da je pripravljeno. Tako slišno. A mi bojo ljudje hvaležni za ta recept? Bojo hvaležni, zato ker je dosti simpel, pa se mi zdi, da je to res neka taka stvar, ko ima otroci ful radi. Pa zdaj to nekaj baš proteinsko obogaten, ne? Recimo ogrin, ne vem, če bi bil zadovoljen s tem, ne? Se zato pa imamo ogrina in druge Lidlove ambasadere, ki delajo veganske recepte, delajo proteinsko uravnotežene. Tako da pejte pogledati vse žive recepte, ki jih Lidl tukaj ima. Jaz pač nisem kuhar in to je to. Ampak to tako lepo zgleda, to je tako cheesy, mal mesa, tako da je protein, crunchy zaradi jajca na vrhu. Tako da dosti ste me imeli za danes, 3 obroki za 20 evrov lahko v celem dnevu res konkretno nahranite familijo. In to je to. Aj, čau.